kratkim se je v Mariboru zgodila tragedija. Sami imate otroke, ali se zaradi tega bojite kaj več za njih? Seveda, vsak se boji za svojega otroka in gotovo te presune zadeva, ki se je zgodila pred dnevi. Ja, seveda se bojimo, ne? Ja, vsekakor. Malo že. Me je strah, če grejo ven. A kaj boste postavili, mogoče Horror Legalis? Ne bom, ker otrok, moj fant je v glavnem doma, tako da zaenkrat nimam strahov. Ne, to pa ne, ker je že dovolj star, 31 ima, tako da mislim, da bo skrbel za sebe, samo verjetno se ne bo spuščal tak, se vidite, če treba, se je treba odstraniti v takem primeru, ne? Ne. Glede, moj sin odhaja z eno skupino na ven in poznam vse te ljudi, vem, kako se obnašajo in vem, da se bojo v takih trenutkih znali umakniti pravilno. Tako da jim kar precej zaupam, vsekakor se bomo pa o tem pogovarjali. Ja, kaj jaz vem, ne bo nič postavlja, ampak jaz pravim, da nekaj se mora okreniti glede tega. Ne? Premalo, jaz ne vem, ali je družba kriva temu, ali so starši krivi temu, ne vem, no, ne vem. Tragično, v glavnem je za vsakega starša to, ne.